Novo vozilo bo nadomestilo 19 let starega, ki ni več ustrezal novi zakonodaji. To je gasilsko vozilo za prevoz moštva GVM1 Renault Master. Tega potrebujemo z vidika varne vožnje, predvsem naših otrok, malčkov. S tem so dopolnili svoj vozni park, ki tako obsega 3 vozila. Razvoj tehnike gre naprej, mi moramo slediti temu, poskušamo, vendar glede na gospodarsko situacijo lahko rečem, da smo uspešni, da temu sledimo. Je pa zelo težko. Na pomoč so jim spet priskočili tudi krajani Mirne Peči. Najmanj si pa želimo pomoči oziroma uporabe v namene intervencij požarov, kar pa moram se potrkati, da smo na tem področju kar dobro. Je pa res, da imamo ogromno, saj se pojavljajo te naravne nesreče. V zadnjih letih so bile to poplave, snegolomi, žled, gasilci pa moramo biti pripravljeni na vse, dodaja Zoran.